So I was saying I am so happy to see so many of you here in this information session on the possibilities which the European Union is providing in terms of the new financial instruments. We would like by 2020 to reach 20% of the GDP. Producing more in Europe, developing more products, developing more services, having more economic activity. And in order to do this, this does not happen by miracle. There is only one way. And the only way to do it is to create a favorable climate, a favorable ecosystem, which allows innovation. We have big problems of access to finance. The big companies have it very easy. They can go to a bank, they get the credit. If you are a small company, if you are a micro company, if you are an entrepreneur, who is giving you the money? Nobody. So, big problem we have to face, access to finance, first problem. Second problem, access to markets. You may have the money, but you need to have markets, both within your country, both outside the within the EU, and even further outside the EU, because there are many opportunities outside. So, access to finance, internationalization, access to markets, and cutting red tape. So, we decided that we would create a program only for SMEs, and concentrating on tackling these three issues. And this was the idea behind the COSME program. Competitiveness for SMEs. This is the name of COSME. We will mobilize money for SMEs who have new projects. There will be loan guarantees. There will also be the possibility of venture capital. And I think this is going to be a big opportunity in terms of mobilizing funds for SMEs. Horizon 2020. Specifically for innovation, but also covering innovative SMEs. Če pogledate bistvene informacije o podjetništvu v Evropi, kot smo slišali ravno kar, 85% novih delovnih mest ustvarjajo mala in srednja podjetja v Evropi. Tako da, če želimo imeti novi zagon v podjetništvu in v gospodarstvu, potem se moramo zanesti na mala in srednja podjetja. Ne moremo gledati samo na velika podjetja. Zato imamo v tem načrtu v podjetništvu tri stebra ali pa tri področja ukrepanja. Eno je učenje o podjetništvu, drugo je boljše okolje za podjetnike, tretjo pa imenujemo nova obzorja, kjer želimo razširiti podjetništvo na skupine, kot so ženske, mladi, seniori, migranti ali pa priseljenci. To so vse skupine, katere ne sodelujejo v podjetništvu toliko, kolikor sodelujejo v občanstvu. Potem pa imamo tudi splošne veščine. Splošne veščine, kot je ustrajnost, tudi ustvarjalnost, pa pogum. Ker pogostoma podjetnik ne uspe prvič. 50% vseh podjetnikov v Evropi zapre v prvih 5 letih podjetje. Tako da moramo vedeti, da če nismo ustrajni, če nismo dosti pogumni, lahko imamo najboljše znanje, ampak ne bomo prišli daleč. Tako da izobraževanje in šolanje o podjetništvu ni samo zato, da bi imeli več podjetnikov, kar je bistveni cilj, ampak tudi zato, da bi imeli boljše zaposlence, pa tudi boljše uradnike. Ker trenutno, če pogledate, kdo je povprečen podjetnik v Evropi, je pač 39-letni moški, ki ima nekoliko izkušenj in želimo, da jih je še več, ampak zakaj ne bi bila ženska, mladi, 55-letna oseba in tako naprej. Za migrante delamo skupaj s kolegami iz DG Home za notranje zadeve, ravno na tem, da bi olajšali oziroma posodobili vizni režim. Za podjetnice pa ravno smo zdaj začeli načrtovanje enega spletnega portala, kateri ne bi bil zelo širok. To pomeni, da bi tu bilo učenje čez portal, potem mentorstvo, svetovanje, poslovno mreženje.
Zato, ker imamo iz starih programov, iz mentorskega programa, v katerem je tudi Slovenija sodelovala, pa iz programa Ambasadork za žensko podjetništvo, približno 500 podjetnic, katere bi rade nadaljevale s tem delom. Moramo pa vedeti, da ne moremo en program, katerega smo enkrat začeli, katerega smo dali eno štartno pomoč, financirati za zmeri. Tako da smo rekli, moramo dati eno novo platformo našim podjetnicam, da lahko gredo tudi izven svojega področja. Da, ker do zdaj so to bile fizične mreže, ampak če je nekdo v Sloveniji, pa ima mogoče neko posebno znanje, podjetnica iz Češke pa bi ravno potrebovala to znanje, potem pač to prek spleta lahko veliko lažje naredimo in lahko gremo izven tih 22 držav, katere so bile na začetku v teh programih. Tako da za žensko podjetništvo je največji del spletni portal. Za seniorje bomo poskusili narediti nekaj podobne, kot smo naredili za ženske, razmenjavo dobrih praks in izkušenj. Pravim, za priseljence pa imamo to sodelovanje z našimi kolegami iz druge uprave. Druge stvari so pa še v fazi načrtovanja. We have two facilities under the COSME program. One is the debt facility, the other one is an equity facility, so venture capital, you can also call it like this. For the debt facility, the facility is called also the loan guarantee facility, and because there is not a homogeneous, let's say, European financial market, what we try to do is to provide a frame so that financial intermediaries can create products which are suitable for their particular markets. With the EU guarantee program, so the VC funding, is that it's never ever directly provided by the European institutions to the European citizens, just because it's A, not practicable, B, because in Brussels we couldn't facilitate for all the languages. We want to have an efficient use of an efficient implementation of the financial instruments, and the way to achieve that is to work through the financial intermediaries. A financial intermediary in a country can be a bank, it can be a guarantee institution. We already heard earlier, the Slovenian Enterprise Fund has already been a financial intermediary through under the current competitiveness and innovation program. But on the equity side, it can also be a venture capital fund that is specializing in early or in growth stage investments. COSME will focus more on SMEs, on the risky one, and Horizon will have this focus on innovation-driven companies. So the total budget of Horizon 2020 is supposed to be of 77 billion, so in current prices. One of the key principles, as mentioned by Cyprian, is indeed to have a leverage effect, to work with intermediaries, to attract private investment, and to really multiply and leverage the public contribution. Thank you.
there is a wider scope. We can apply financial instruments not only to a limited number of sectors and cases. Now, we can apply it everywhere to all thematic objectives of our regional policy support. We offer a number of standardized, and we call that off-the-shelf instruments, which offer the advantage that there is a quick rollout. Yeah? You save time. The off-the-shelf financial instruments for SMEs have three types, and we have three in our pocket. We have the loan for SMEs based on a portfolio risk-sharing loan model. Then we have guarantees for SMEs, a partial first loss portfolio capped guarantee. And thirdly, we have venture capital for SMEs and startup companies based on a co-investment model. I think the most important element is to recall that the precondition for the application of a financial instrument is that a project is generating profits. You only can request to pay back if they are able to do so. That means originally our regional policy has been entirely focusing on grants, which means you get a gift if you get it. Now we say as the economy develops and more companies are generating profits, we can request that there is a contribution to our funding too, which means that they get a cheap loan or a cheap credit or a cheap guarantee. But on the other side, we have introduced that we apply it to all sectors. There are no restrictions in categories or branches of the economy. We offer financial instruments to all fields in the economy. That is something which I think is important. And the third thing is that you don't have, if you take what I have told before, the off-the-shelf, the ready-made financial instruments, then you don't have to worry about state aid. That means to ask whether this support would be necessary to notify because it represents a state aid. I think these are three elements which are very, very favorable. I mean, naturally, I would like to invite not only to look on loans, but also more, as you have seen from the statistics on equity, on guarantees. So we encourage that, but as I have said before, it is according to the principle of shared management of regional policy up to the member state to make use of these instruments which we offer. I would like here to present briefly the activity of the European Investment Bank, so is it called the EU Bank, that comprises therefore a EIB bank and EIF, European Investment Fund, with EIB providing loans and grant and loans, medium-term loans, and EIF more specialized in grants, in guarantees and venture capital. The clear undertaking to do more, so to increase operations, so in terms of volume, strengthen cooperation with promotional banks in all EU countries, and here in Slovenia, of course, Sidbank is at the center of the scene. This slide just indicates what is the EIB activity. At the center, you have EIB intermediated funding through SME. So EIB is a source of funding, medium long term, at attractive conditions. Because EIB enjoys the AAA and therefore passes on the financial benefit to the financial intermediaries and passes they pass it on to the final beneficiaries.
The main instrument that is available is the loan for SMEs. So this is a channel which allows to vehiculate funds at the best possible conditions, because the financial advantage are passed on to the final beneficiaries. Of course, this instrument can be developed together with other possibilities of financing in favor of SMEs. SID banka kot nacionalna razvojna, spodbujevalna in izvozna banka ima vlogo oziroma svoje poslanstvo predvsem v tem, da izvaja finančne storitve, to je finančne in zavarovalne storitve za trajnostni razvoj Republike Slovenije oziroma slovenskega gospodarstva. In seveda to konkretno pomeni, da nudimo vse tiste storitve, ki so dopolnilne finančnemu trgu v Sloveniji. Torej, mi ne tekmujemo s poslovnimi bankami in ne izpodrivamo teh bank, ampak delamo na tako imenovanih tržnih vrzelih. To pomeni tam in takrat, kadar poslovne banke in drugi subjekti to ne zmorejo. Imamo tri stebre tega delovanja. Kot vidite, tule prvi je financiranje. Tu nudimo vse možne finančne produkte, ki so prisotni že tako v evropskih inštitucijah, kot seveda tudi v Sloveniji. Drugo, kar je specifika SID banke, je, da smo tudi izvozno kreditna agencija nacionalna, torej nudimo tudi zavarovanja za izvoz in podobne zadeve, ki so vezane na to, vendar to danes ni tema. In seveda ostale storitve, ki jih nudimo v okviru svoje skupine, to so predvsem factoring za vas, torej male podjetnike, tudi izterjavo dolgov nudimo in seveda tudi zavarovanje nekaterih storitev. Še najbolj zanimivo v tem kritičnem času tudi, da skušamo skupaj z Evropsko investicijsko banko oziroma konkretno Evropskim investicijskim fondom oblikovati tudi poseben tako imenovani razvojni kapitalni sklad. Ta sklad pa bi nudil srednjim in malim podjetjem tudi določene oblike kapitalskih vložkov, ki bi bili bodisi v obliki kapitala, bodisi v obliki mezanin financiranja, ki bi jim omogočil tisto, ki je najbolj boleča rana slovenskega gospodarstva. To je neustrezna kapitalska ustreznost. Torej, SID banka ima vrsto finančnih inštrumentov, tako na področju financiranja kot zavarovanja, ki so nudena posebej malim in srednjim podjetjem. Trenutno je najbolj aktualen tako imenovani posojilni sklad za mala in srednja podjetja, ki ga skupaj z Republiko Slovenijo in Evropsko investicijsko banko izvajamo že en mesec. V tem skladu seveda se lahko slovenska podjetja prijavijo za pridobitev sredstev tako za obratna sredstva, kot seveda za druge področja, torej tudi razvoj in seveda tudi druge oblike financiranja, ki jih trenutno potrebujejo. Ta sredstva so na razpolago tem podjetjem danes od manjših zneskov do 1 milijona, to se pravi približno 10 tisoč do 1 milijona, oziroma tudi za večje zneske in daljše ročnosti, tudi do 10 milijonov in tudi do 12 let. Poleg tega izvajamo tudi določene oblike zavarovanja poslov, zlasti pa seveda financiranja izvoznega poslovanja slovenskih podjetij, torej kadar mala in srednja podjetja prerastejo že v internacionalizaciji v izvozno usmerjena podjetja. Naš produkt so ugodni finančni instrumenti, to so tako garancije za zavarovanje bančnih kreditov, subvencije obrestnih mer, direktni krediti z ugodnejšimi pogoji, kot tudi kapitalski vložki za lastniška vlaganja v mala in srednje velika podjetja, predvsem so kapitalski vložki usmerjeni na starta podjetja. Imamo še eno skupino finančnih spodbud, to so subvencije, te so pa rezervirane res za posebne ciljne skupine, kot so starta podjetja, ženske podjetnice in kaj podobnega. Kar 80% vseh naših finančnih spodbud je financiranih z evropskih programov, tako iz posebnih programov za mala in srednje velika podjetja, kot bodo zdaj Hozme in Korajzen, nekaj pa tudi iz evropskih strukturnih skladov. Mi predvsem sodelujemo z Evropskim skladom za regionalni razvoj. Slovenski podjetniški sklad je najprej že prvi finančni posrednik pri pridobivanju teh evropskih sredstev, torej Evropska komisija preko Evropskega investicijskega sklada sodeluje z nami. Mi potem to vrstna sredstva povežemo z bančnimi viri, tako da banke vstopijo v program, izdajajo kredite, mi pa te kredite zavarujemo. Oziroma pri družbah tveganega kapitala smo pa seveda iskali partnerstvo in oblikovali javno-zasebno partnerstvo, zato da vedno tudi evropska
sredstva plemenitimo z privatnimi sredstvi in tako dosegamo multiplikacijski učinek, pa hkrati tudi enostavno gre za tržni dostop do tovrstnih projektov. Projekt, če ni tržno zanimiv, potem tudi tovrstne pomoči ne more pridobiti, ker vseeno je interes, da se ustvarja dodana vrednost, da se ustvarja donos na vseh področjih enak, tako pri javnih evropskih sredstvih, kot tudi pri privatnih. Vsaka državna pomoč mora dati učinek v okolju. 2%, dva delovna mesta, nova delovna mesta na podprto podjetje ustvarijo podjetja v 3 letih, ko jih mi spremljamo. 3 leta jih mi spremljamo, kasneje več ne, ker enostavno ne uspemo vse te analitike voditi. In to pomeni, da je bilo preko 8 tisoč, skoraj 9 tisoč delovnih mest ustvarjenih. Kljub krizi v zadnjih letih od leta 2007 je kar 7600 takšnih novih delovnih mest. Predvsem pa je pomembno, da se jim povečuje dodana vrednost za 18%, kar pomeni, da se z nekim povprečjem, ki ga v Sloveniji merimo, ta dodana vrednost torej tudi začne vse približevati evropskemu povprečju. Kaj nas čaka za leto 2014 do 2020. Naš strateški program se bo specifično razdelil na 2 dela, program za mlada podjetja, start-upe in mlada podjetja, ter program za obstoječa mala in srednje velika podjetja. In po teh 2 programih bomo nadaljevali z podobnimi instrumenti, kot smo jih imeli do zdaj, preko 730 milijonov evrov ugodnih finančnih virov bi želeli zagotavljati okvirno nekaj več kot 100 milijonov na leto. 95% vsega bo kot finančni inženiring, se pravi zgolj 5% za rezervirano za subvencije, res za zelo specifične ciljne skupine. In seveda pri teh programih, ki naprimer za obstoječa podjetja so to garancije za klasične bančne kredite, garancije za bančne kredite za tehnološko inovativne projekte, krediti za posebne ciljne skupine, to so lahko tako ženske, kot mikrokrediti za čist z majhnimi zneski, lahko so kreativne industrije ali pa mogoče kakšna obrobna območja. Vse to je pač predvideno, da bomo v tem programu izvajali. In pri vseh teh instrumentih bomo seveda se potrudili, da bomo uspeli pridobiti tudi pomoč strani Evropske komisije. Tudi mi smo prepričani, da se podjetništvo začenja zelo zgodaj, ne šele takrat, ko nekdo zaključi študij in išče službo. Takrat bi že lahko bil napol podjetniško oblikovana oseba, tako da po vzoru partnerjev, s katerimi zelo dobro sodelujemo, tako Nemci kot Avstrijci, tudi mi predvidevamo morda za leto 2015 tovrstne spodbude. Zagonske subvencije kot čisti začetni denar ostaja tudi vnaprej produkt, ki ga bomo imeli. Sklad semenskega kapitala kot v smislu prvega lastniškega financiranja čistih start-upov, kar nam trenutno še manjka, je tudi kot eden instrument nastavljen za leto 2014. Seveda bomo nadaljevali z sodelovanjem z skladi tveganega kapitala, ki že podpirajo podjetja pri tisti njihovi globalni hitri rasti in je nujno potrebno, da s tem nadaljujemo, kot pa morda tudi direktni krediti, ki bodo potem usmerjeni v čiste start-upe. Zdaj smo zelo blizu študentom, takrat, ko zaključijo študij in že preidejo v podjetniški inkubator ali pa univerzitetni inkubator in že začenjajo z podjetjem in veliko krat je tisto prvi trenutek, ko se pravzaprav z tem srečajo in bi morda že lahko imeli svojo idejo bolje predstavljeno, če bi bili vključeni ali pa podjetniško razmišljali že med samim študijem. Zato tukaj bomo predvsem pogledali, kaj so najboljše prakse v državah okoli nas, ki so si zelo podobne. Nemci so tukaj naprimer v zadnjih 5 letih velik preboj naredili. Gre pravzaprav za spodbudo študentom, če je v obliki tima, ki si ga oblikujejo, izvedejo nek podjetniški projekt, ga morda na nekem tekmovanju predstavijo, so dobro ocenjeni, bodo za takšne aktivnosti prejeli tudi določeno nagrado, ki jim bo povrnilo ali te stroške, ali jim bo pa motivacija, da bodo s to nagrado morda tudi ustanovili podjetje in potem stopili na podjetniško pot.
investiramo v tehnološka podjetja in sicer zelo širok spektr imamo. Delamo naložbe v zelo, relativno zgodnih fazah v primerjavi z evropskimi in ameriškimi skladi v zelo zgodnih fazah. Delamo naložbe v okviru v obsegu približno 1 milijon evrov. Lahko gremo do 1,5 milijona na eno posamezno naložbo v večjih rundah. Običajno kombiniramo kapital, se pravi equity in pa neke convertible. Kar se tiče sklada samega, sklad je klasična struktura, kot za take sklade velja povsod po svetu. Spravimo omejeno življenjsko dobo 10 let. V prvih 5 letih nekako računamo ta denar poinvestirali, da se bomo portfel zgradili, potem pa začnemo tudi kaj prodajati, upam, da že tudi prej. No. Ključno pri vsaki naložbi je to, da imamo zaupanje v tim, se pravi ekipo, ki nam predstavi svoje podjetje, v njihov produkt, ki mora biti nekako unikaten, ne? In pa v trg, na katerem oni pač nastopajo, ta trg mora biti rastoč. Tako da, ampak na koncu, če se mora odločiti za enega od teh treh, je to sigurno ekipa, ki se nam predstavlja. Vsako podjetje, v katerega bi vlagamo, mora biti tehnološko podjetje in skladno s tem avtomatsko prijeti, da mora imeti zelo močno razvojno komponento. Ne samo na produktni strani, ampak tudi na strani se pravi, poslovnega modela, kar je pri nas v Sloveniji dosti bolj redko kot pa močan produktni razvoj. Cilj našega vlaganja so podjetja, ki pač imajo potencial za hitro rast, predvsem pa ki imajo ekipo, ki ima vsaj regionalno, če nekaj globalno ambicijo. Nismo limitirani v neko osko panogo, menimo, da je podjetniških priložnosti v Sloveniji premalo, da bi se omejili na samo eno panogo ali pa eno področje. Naša specialnost je potem, da želimo, da vsako podjetje dokaže, da ima tudi nek trajnostni razvoj kot element svojega delovanja. Ne vlagamo v podjetje v semenski fazi, torej naše naložbe so nekako od 500 000 evrov naprej, pa tja do 1,5 milijona in trajne naložbe naj bi bilo nekje med 2 in 6 let. Iščemo priložnosti, je pa sam proces vstopa Republike Slovenije trajal dlje, kot smo si sami želeli, tako da smo v bistvu šele začetku leta 2012 začeli z investiranjem. Imamo tudi soliden nabor potencialnih investicij za naprej, za prihodna leta, pipeline, in kot vse družbe tveganega kapitala v Sloveniji aktivno sodelujemo v pač podpornem okolju, se pravi, se udeležujemo konferenc, okroglih miz, mentoriramo razne tekmovanja in podobno. Veseli me, da je tega v zadnjih letih v Sloveniji vedno več in se tako tudi sama ideja podjetništva zelo dobro širi. Naš pogled je, da je ta industrija v Sloveniji še mlada, da dejansko vsa čast Juretu, ki je tu oral ledino, dejansko se je pa resno začela razvijati po letu 2010 z tem razpisom Republike Slovenije in potem ob koncu 2011, ko smo se skupaj začeli vlagati. Tako da menimo, da je še potrebno precej izobraževanja podjetnikov, javnosti in tako naprej o vlogi posameznih igralcev na tem playfieldu, kakšno vlogo ima SPS, kakšno vlogo ima semenski kapital, kje pridemo v igro družbe tveganega kapitala. Kaj še bi lahko naredila Republika Slovenija in Evropska unija v Republiki Sloveniji? Promocija podjetništva, razumevanje te naše industrije tveganega kapitala, izobraževanje podjetnikov, zmanjšanje obsega poročanja in birokracije je vedno dobrodošlo, ker s tem nam ostane več časa za iskanje pravih naložb, pa tudi pomoč podjetnikom, v katere smo že investirali. Vloga nas kot mentorjev je zelo pomembna. Konkretno skupina ST Hammer smo 3 partnerji, ki smo v podjetništvu med 15 in v investiranju med 15 in 20 leti. Imamo investicije v Sloveniji, v regiji, v industrijskih podjetjih, v prehrambenih podjetjih in celo to paleto naših povezav, naših izkušenj, našega znanja odpremo podjetnikom, ko se pač odločimo za skupno pot. Kar pomeni, da jim pomagamo, da se srečujemo na vsaj tedenskem nivoju, jih mentoriramo, jim svetujemo, kot rečeno, odpremo jim tudi paleto naših globalnih povezav. Vsi smo en del svoje poslovne poti imeli tudi v tujini.
Ker ti s tem pravzaprav se pomagamo tudi svoje investicije, se to zase delamo. Ne? Se delamo zato, da bo spet naša investicija bolj uspešna. Ne delamo tega iz nekega socialnega vzgiba. Naša družba vlaga tudi v bolj zgodnje faze rasti podjetij, torej se lahko višina investicije začne nekje že od 100-200 tisoč evrov naprej. Povprečna pa vendar le nekje med 500 tisoč in do maksimalno 1,5 milijona evrov na družbo. Ključna podjetja so seveda tista, ki imajo potencial hitre in visoke rasti, ki se osredotočajo na globalne trge, ki imajo torej velik potencial rasti na globalnih trgih, ki imajo za sabo zelo dobro, uravnoteženo, motivirano podjetniško ekipo in ne nazadnje nek konsistenten poslovni model, ki lahko privede do uspeha na trgu. Torej iščemo potencialno hitro rastoča podjetja in to so tista ključna, s katerimi se ukvarjamo. Ugotavljamo, glede na to, da upravljamo podobne sklade oziroma družbe tveganega kapitala tudi v Italiji, na Poljskem in nekaterih drugih trgih, lahko rečemo, da Slovenija niti ni kakšna posebna izjema, da so tudi tukaj zelo dobri posamezniki, dobre ideje, veliko motivacije, vendar le pa prevečkrat ugotavljamo, da podjetnikom nekoliko manjka poguma in ambicij, še vedno se mogoče osredotoča predvsej na lokalni trg in premalo na globalni trg od samega začetka. Naš začetek, se pravi sklada DTK-ja Murke, sega v leto 2010. Zbrali smo skupaj z državo 8 milijonov evrov in tukaj na tej točki se moram vsekakor pridružiti gospodu Habincu, ki je ocenil, pač, da je ta iniciativa pozitivna. Govoriva se za okolje, v katerem tudi mi poslujemo, to je Slovenija. Treba si priznati, da v Sloveniji izkušnje najširšega okolja, ne nas ali pa samo nas z tveganim kapitalom, so bile seveda do sedaj majhne in moram oceniti, da v tem času se je naredilo veliko. Na eni strani tako mi kot upravitelji te družb tveganega kapitala z že merljivimi pozitivnimi učinki, kot so seveda zaposlitve, s tem plačani prispevki, kot so produkti, ki so tržno dokazani, pomeni, da so se realizirali prihodki, pomeni, da je uplačan DDV, kot do tega, da smo v bistvu izbirali in upravljali skupaj za podjetniki dobro družbe, kar pomeni, da so nekateri izmed njih že pozitivne, pomeni, da plačujemo davek od dobička. Doprinos privatnih upraviteljev s privatnim kapitalom, ne, da bi hotel biti kritičen, ampak vsekakor je ta dodana odgovornost do kapitala v bistvu se skozi projekte tako naše družbe kot tudi ostalih pokazala za uspešno. Na začetku smo se srečevali z vlogami, z projekti, ki so bili daleč od tega, da so pripravljeni za sklade tveganega kapitala. Morda za poslovne angele, nekateri še to ne. Skupaj, se pravi, vsi upravitelji in pa tudi podjetniki, vsemi izobraževani, ki jih je na eni strani tako SPS kot država pripravila, smo dosegli velik napredek, naredili smo bazo, tako da menim, da Slovenija ima potencial, ima bazo projektov, moramo se pa vsi zavedati in biti potrebežljivi, da smo pač na začetku tega. Danes lahko ocenjujem, da v Sloveniji je veliko idej, veliko projektov, moram pa reči, da smo malo šibki, smo pa na implementaciji. Družba mora poslovati 5 let pozitivno, družba ne sme biti družba v težavah. Startupi, venture capital projekti so mlade družbe. To so družbe, v katere se v začetku investira in kjer na začetku ni pozitivnega oziroma saj ni pozitivnega finančnega rezultata. In to je tisto v bistvu, kjer pogrešamo nerazumevanje. Ja, sami stopi so vedno in verjetno govorim v imenu vseh družb definirani ob samo stopu naložbo, spravi združbeno pogodbo, ki so predvideli, kako in na kakšen način, kje se išče. Predhodniki pred mano so že pač povedali, da probajo družbe pripraviti do te mere, da so pripravljene za vstop še nekega drugega sklada, lahko strateškega vlagatelja, to so priložnosti, so različne. Mi tukaj moramo reči, da se do neke mere razlikujemo, ker naš prvi poizkus oziroma tisto, kar bomo iskali, je, da družba tveganega kapitala dejansko izstopi. Skratko, da pripeljamo družbe do tega nivoja, da so na eni strani že primerne, se pravi ne samo za sklad, za drug venture capital, za nek private equity, ampak že za strateškega vlagatelja, kar pomeni, da se je naša vloga v solastništvu družbe že končala. In vse to predvidimo in skupaj dogovorimo za podjetniki že vnaprej, ker si želimo pač sam proces ob izhodu močno poenostaviti. Thank you.
At the end of the presentation, he provided you with an EU portal. It's the EU Access to Finance portal. It's the central repository where you are being provided with an overview of all of the financial intermediaries that are participating in Slovenia in current EU financing programs. Podjetja bodo enostavno preko nacionalnih finančnih posrednikov pridobila tovrstne informacije in se bodo lahko prijavljala potem na razpise ali pa na sheme, ki jih bomo posredniki izvajali. Tako da v primeru slovenskega podjetniškega sklada mi tako ali tako še tečejo programe, ki se zdaj zaključujejo, še iz prejšnje perspektive in se podjetja še lahko vedno prijavljajo. Enako bodo se stvari nadaljevale potem tudi v letu 2014. Tudi v letu 2014 bomo imeli tako garancije za zavarovanje bančnih kreditov za tehnološko inovativne projekte, pri katerem ki bo bolj ali manj usmerjena podjetja, ki imajo večji odstotek lastnih raziskav in razvoja in temeljijo njihovi projekti na bolj ali manj lastnem znanju. Kot tudi garancije potem za morda tiste manj raziskovalno usmerjene projekte. Tako da tukaj mi že načrtujemo sodelovanje obeh programov, tako Horizon kot COSME, s tem, da tudi pri teh ostalih kreditih bodo pa nastajale specifične skupine. Ena od teh skupin je zagotovo startup skupina, ki potrebuje neko dodatno podporo, specifično podporo in tudi garancije za njih, za bančne kredite, ki so namenjeni startupov, imajo nekoliko drugačne kriterije kot vsa ostala. Tukaj je podeželje, kjer bi želeli z večjimi podjetniškimi aktivnostmi, predvsem med mladimi, za ohranjanje ali pridelavo lastne hrane ali za ekologiji prijazne proizvode in storitve. In tukaj imamo še kar velik segment. Kreativne industrije, dizajn je ena od področij, ki smo v Sloveniji zanemarili. In to so te ciljne skupine, za katere bodo oblikovane sheme preko javnih razpisov, potem dosegljive tudi našim podjetjem. Ti javni razpisi so bolj ali manj odprti celotno leto, so objavljeni, so odpiranja, mesečno odpiranje, tako da pač podjetja morajo spremljati ta naš sistem in se pač prijaviti, kadarkoli v letu lahko bolj ali manj prejmejo razpise. Imamo pa tako tudi direktno komunikacijo z njimi vzpostavljeno preko naših e-novic in vsa podjetja vabimo, da se prijavijo na te e-novice, ker jih mi potem direktno, nemoteno, ves čas obveščamo o vseh spremembah, novostih, dodatnih sredstvih, ki so prišla in tako naprej. Torej, SID banka, tako kot sem že prej povedal, ima v bistvu specifičen položaj in mi imamo dva načina posredovanja svojih sredstev do vas komitentov oziroma gospodarstva. Prvi je seveda preko bank. Poslovne banke so naša največja mreža in vse banke so obveščene v vseh naših programih in tam lahko dobite tudi informacije, kaj je trenutno aktualno. Gre za več možnih programov, ki pa seveda v večini primerov v tem trenutku niso uporabljala evropska sredstva. Na drugi strani so te specifični primeri uporabe evropskih sredstev, kjer sami direktno posredujemo te informacije in te seveda so, kot sem prej tudi povedal, za male srednje podjetja trenutno dostopne na internetu, direktno, lahko vsak preveri svojo sposobnost pridobitev kredita za mala in srednja podjetja. Gre za posojilni sklad za mala in srednja podjetja, ki ima v bistvu dve vrsti kreditov, torej krediti za tako imenovani working capital oziroma pač osnovna sredstva, ki so pomembna za pač tekoče poslovanje, na drugi strani pa seveda tudi za investicije, ki so seveda nekoliko, bom rekel, bolj zahtevna, ker prvi del so manjše oblike financiranja, torej, kot smo rekli, 10 tisoč do recimo rečemo 1 milijona, ne? In pa seveda na drugi strani toliko večji od 1 milijona do 10 milijonov, ki jih pač lahko pridobi vsak komitent preko tega razpisa. Banke, ki sodelujejo v tej shemi, se tudi morajo držati določenih pravil in tudi glede obrestne mere, gre za nižjo obrestno mero in podjetja, ta, ki pač sodelujejo v garancijski shemi, avtomatsko so s tem upravičena tudi do nižje obrestne mere in mi jo, če se le da, približujemo evropski ali pa celo nekoliko nižje.
Tako da je dvojni učinek to vrstne pomoči, tako garancija kot nižja obrestna mera. Ja, ampak gospod sami... je poudaril na razlike slovenskih bank in ostalih bank v tujini. Če gre po tej schemi, potem po tej schemi plačuje to podjetje takšno obrestno mero, kot jo plačujejo v tujini. Tudi bančne garancije? Tudi glede zavarovanja, zavarovanja samega kredita, po pravilu naše garancijske scheme, to zavarovanje od podjetnika ne sme terjati več, kot je višina kredita. Tako da tukaj smo zelo striktni in z bankami smo na vezi, to so dogovori, pravila, če se slučajno zgodi, da katero podjetje, banka kljub naši izdani garanciji zahteva kaj več od zavarovanja, potem smo v stiku z bankami in oziroma nas podjetniki, pozivamo jih, da nas naj na to opozorijo in potem individualno rešujemo zadeve in preverjamo zadeve, kje prihaja do zapleto. Res pa je, da so razlike med bankami, katere so pripravljene po tej schemi izvajati, katere ne, zdaj večje in morajo podjetniki res morda probati ne samo pri eni banki, ki so je do zdaj bili najbolj navajeni, ampak morda tudi pri ostalih. Pravilo pač je pri teh zadevah, da mora biti tako zavarovanje enostavnejše in manj zahtevno, kot tudi obrestna mera. Prvo, kar se tiče tega, da seveda preko bank so stvari nekoliko drugačne, vi ste rekel, dražje oziroma bolj komplicirane, to delno drži, čeprav mi enako kot podjetniški sklad z bankami imamo posebne dogovore, do kje lahko grejo in kaj. Ampak druga možnost je tudi, če vas banka neustrezno financira ali pa bom rekel servisira, ne, vi se lahko vedno še obrnete tudi na SID banko direktno in bomo pogledali, kaj je možno narediti. Tako da imamo v Sloveniji relativno majhen delež tistih, ki bi lahko pridobili kredite pod enakimi pogoji, kot jih lahko pridobivajo podjetja v tujini. Če pogledamo samo finančno bilanco, boste žal mogli ugotoviti, da je v Sloveniji prezadolženost podjetij v večini primerov tista ovira, ki pogojuje tako ceno, ki je pač bistveno više od konkurence. In tu žal za zagon slovenskega gospodarstva ni veliko možnosti in to je drugi odgovor. Kajti vsaka možnost, ki bi jo poslovna banka ali pa tudi sklad ali SID banka naredila preko te meje, se po pravilih Evropske unije smatra za nedovoljeno državno pomoč. Že zdaj ni nobenih omejitev, da se to vrstna podjetja ne bi prijavljala že na obstoječe scheme, ne, kjer se pač morda se res dogaja, da tako kot je gospa rekla, da pa morda zaradi določenih specifičnih kriterijev ne uspejo, tako kot njihovi konkurenti, kjer je glavni kriterij donos. Pri nas pa, če bodo na razpolago tudi dodatna sredstva morda iz nacionalnega proračuna, se bodo oblikovali posebni instrumenti kakšnih direktnih kreditov, ki bi bili namenjeni izključno tovrstnim projektom. And as this is 95% of our funds, you are cordially invited to make yourself known for funding possibilities for your activities. So we don't need special rules for social enterprises because we are not only funding enterprises. Yeah? The regional policy is not only funding enterprises. We are funding research institutions, universities, public bodies, construction companies are in the public hands for constructing highways or whatever. So it's not the profit-producing enterprise only which is in our target. When it comes to European financing and Slovenia participating in it, we've also seen that Slovenia is already taking advantage of the European programs and of the European funding opportunities. But I think we've also learned today that despite the fact that Slovenia is participating, more can be done. And I hope that today was a first step in the right direction to build the connections, to raise your awareness about what is going on and what is available. And given that huge funding opportunities do exist starting as of 2014, I hope that all of you are encouraged to participate, to apply. To grow, Europe needs more entrepreneurs. Europe needs more business. Europe needs more SMEs. We will not come out of the crisis if we do not rely on the real economy, if we do not support the projects
the ideas, if we do not support all the business initiatives that are on the ground. We are ready to work with the business organizations, we are ready to work with the individuals, and that we are ready to support so many innovative projects that are there. There will be new funds, there will be new programs, and there will be new opportunities which we hope can support interesting projects. What we need now is to encourage what you are doing. And what you are doing is to dream, to create, and to achieve. And you will have the European Union behind you in this task. Thank you very much.